današnjo prenovo boste zgroženi ali pa popolnoma navdušeni. Vmesne poti ni. Prenavljamo namreč stopnišče v hiši iz 70-ih let. Mateja, kaj bomo danes naredili tukaj? Mislim, da bo kar zanimivo. Imamo neko kvalitetno dvoravno stopnišče pač iz obdobja 70-ih, tako kot so takrat delali. Marmor bomo ohranili, ker ga je škoda zavreč. Bomo pa s stenami se poigrali in z oblikovalskimi kosi. Imamo pogumne investitorje, lastnike in se bomo šli rock and roll. In imeli bomo kar precej dela. Marmor je kakovosten, zato ga bomo ohranili. Na enostaven način bomo modernizirali obrabljeno ograjo in visoko stopnišče dekorirali z grafiko. Do izraza bo prišla z ustrezno osvetlitvijo. V skladu z lastniki smo se odločili za antracitno barvo, skoraj črno. Predvsem zato, ker to ni bivalni prostor, skozi stopnišče samo gremo, torej smo malo časa tukaj. Drugo je pa to, da s to temno barvo še bolj izpade ta kamniti tlak iz marmorja in tudi slike bojo zelo zaživele. A se ljudje pogosto odločajo za take temne barve? Za temne barve, ja. Prav za črno bom rekel, sem ene dve, tri stranke imel, ostalo pa ne. Za intenzivne tone, rdečo, zeleno, rumeno, pač razne barve, to pa kar velike. Pa je tudi mogoče kaj zahtevnejše pleskati s takimi barvami? Ja, malo treba bolj paziti, zato ker se poznajo robovi lahko, ali ne pokriva, potem od spodi malo barva proseva, pač ni monotona, ne? Tako da to mi pa hočemo doseči, da je en ton enakomeren. In glavno navodilo za to, da stene izgledajo dobro? Ta prav mojster. Določeni kosi pohištva so razmeroma dobro ohranjeni. Kljub temu pa se Mateja odločila, da prenovi leseno ograjo. Ohranili smo ograjo, to se pravi, lesene deske so bile prej rjave, smo jih obdržali in prebarvali v črno barvo, visoki sijaj. In ta bleščeča barva bo še dodatno poudarila temen ambient in z lučmi bo se mi zdi prav lepo zasijalo. Do popolnega interjerja manjka le še primerna osvetlitev. Izbirali smo med različnimi stenskimi lučmi, na koncu pa se je Mateja odločila za minimalizem. Te luči smo zbrali nadgradne, ker ne moremo noter v ploščo. V hiši je neko neutralno v aluminiju, ker bomo tudi dodatke zbirali v aluminiju. Je pa precej močna žarenca, ker imamo temne stene, ki požirajo svetlobo, tako da smo tukaj pojačali, s tem tudi bojo tla bolj izstopila. Z lučmi pa bomo poudarili tudi sliko slovenskega umetnika Natana Eskuja, ker o svojih delih sam precej nerad govori, smo ga v njegovem ateljeju obiskali z umetnostnim kritikom Aleksandrom Basinom. Natan je razpet med digitalno tehnologijo, umetnost ceste in ekologijo. Njegova dela, kot sem dejal, nastajajo iz vsakodnevnega zapisa. To je njegova, to, kar smo včasih imenovali, skicirka. Skicirka, ki je bila, v kateri si on sproti zapisuje vsakodnevne vizualne dražljaje in potem to neposredno prenaša v plastično obliko preko digitalne tehnologije ali pa neposredno kolažira, lepi drugo na drugo in predvsem je važno, da iz dvodimenzionalnih stvari nastajajo večinoma tridimenzionalne ali pa tiste, ki jih omogoči digitalni ekran. Za temno stopnišče smo izbrali barvito digitalno grafiko, ki jo je avtor naslovil Endless Summer, neskončno poletje. Rock'n'roll prenova. Dolgočasno stopnišče iz 70-ih let smo z intenzivnimi toni barv popolnoma spremenili. Antraciten ton sten je v primerjavi z modrino poudaril dobro ohranjen marmor. Obnovili smo staro ograjo in jo prebarvali v črno z visokim sijajem. Ker temne stene upijajo svetlobo, smo z močnimi stropnimi svetili razsvetlili stopnišče in poudarili umetniško delo, ki stoji pred vhodom v dnevne prostore. Pa si je črna prepričala?
kljub temu, da se je Mateja v začetku delala precej pogumno, ne, si pa vseeno malce dvomila v temne stene in se to, si zdaj zadovoljna? Ja, no, malo poguma je bilo potrebnega. Je pa tako, da ohranili smo bele stropove in višine so ponekod tudi nad 6 metrov, tako da prostor kljub temnim stenam diha. Različni ljudje, različni okusi in želje, ampak v prenovi doma zadostimo vsem.